V dopisu, ki so ga poslali županu in so ga dan zatem prejeli tudi uporabniki, so pojasnili, da so se za zaprtje odločili na podlagi analize rentabilnosti, potencialov za širitev in geografske umeščenosti ter spreminjajočih se uporabniških navad. Pri podrobnem pregledu se je pokazalo tudi, da v občini Mirna, se pravi poslovalnica NLB Mirna, opažamo iz leta v leto manjši obisk strank, torej manj poslov, kar se pozna ne nazadnje tudi na rezultatu te poslovalnice. Na drugi strani pa seveda opažamo, da ljudje če dalje bolj posegajo po digitalnih kanalih, uporabljajo plačilne kartice. Žal sem zelo razočaran nad odločitvijo NLB-a o zapiranju poslovalnice banke na Mirni, kajti prepričan sem, da so rezultati banke bili pozitivni vse skozi. Odmikanje od ljudi pomeni to, da enostavno se odmikamo od podeželskega prebivalstva. Jutri po jutrišnjem se bo to izkazalo kot slaba odločitev. Na banki povedo, da bo vsem, predvsem pa starejšim, ki bodo želeli osebno opravljati storitve, na voljo mobilna banka. Od junija dalje oziroma mobilno poslovalnico bo možno videti že v drugi polovici meseca maja, se bo dvakrat mesečno pripeljala mobilna poslovalnica, kjer lahko pravzaprav prebivalci stranke Nove Ljubljanske banke uredijo vse bančne posle. Mobilna banka bo odprta le v določeno uro, ob določeni uri, ali smo vsi pripravljeni tisto uro priti in reševati te zagate, bo pokazal čas. In če govorimo o tem, da želimo biti prijazni do ljudi, potem dajmo tudi tukaj razumeti, da ni povsod edini cilj in edini razlog samo dobiček. Bankomat za dvig in polog gotovine, pregledovanje stanja in brezplačno plačilo položnic zaenkrat ostaja. Ta trenutek z gotovostjo ne morem trditi, da bo v nadaljevanju ostal in lociran bil prav v tej stavbi, kjer je sedaj poslovalnica. Namreč bankomat se polni iz notranjosti stavbe in verjetno bo stavba predmet prodaje ali oddaje. Jo bomo seveda pa v dogovoru z lokalno skupnostjo bankomat prestavili na neko najbolj primerno lokacijo. Občina pa seveda ni tista, ki ima toliko prostorov, da bo lahko rekla, tukaj pa tukaj bomo zagotovili sam prostor. Mislim, da se bo mogla tudi banka tukaj potruditi, če ne bo prišla pa druga banka, ki bo odprla bankomat. Mirenska poslovalnica Nove Ljubljanske banke naj bi imela več kot 3500 uporabnikov iz Mirenske doline. Če bi vsaj petina izbrala eno od bank, s katerimi je župan navezal stike, bi ta odprla svojo poslovalnico na Mirni.